Naš gost. Naš gost. Naš gost. Prijazen pozdrav, drage poslušalke in cenjeni poslušalci. V gosteh smo tokrat z našo oddajo v Juršincih. Pozdravljam pa tokratno našo gostjo, svojevrstno in zelo zanimivo ženo, gospo Marto Toplak. Dobar dan. Dobar dan, prijazen pozdrav vsem na Radio Ognjišče pa vsem poslušalcem. Ozriva se najprej tudi za poslušalce na okrog, pa opišiva kraj, v katerem sva. Tukaj se nahajamo v kraju Juršinci, Slovenskih Goricah, nekoč so rekli Sveti Lovren Slovenskih Goricah, kjer je bilo skozi prevladovalo kmetijstvo, industrija se nikoli ni predstavila, tudi sami smo kot kmetija, velika tudi turistična kmetija, kjer se ukvarjamo z vinogradništvom, trsničarstvo je naša posebna dodatna panoga, perutninarstvom, poljedelstvo in dodatno kmečki turizem. Imate zelo veliko kraljic, to je neverjetna zgodba. Na tri področja morava obvezno, gospa Marta, stopiti, najprej pa, zakaj smo potrkali na vaša vrata. Bližamo se godu Svete Marte, 29. julija, vi ponosno nosite to ime. Res ste, Marta, z dušo in srcem predana, žena, mati, gospodinja. Odkot tudi v vas ta želja dvigniti pomen žene? To je zelo pomemben poudarek. Seveda, skozi je bila to moja velika želja, da povem ženskam čim več o ženskosti. Sem htela stalno izpostaviti svojo osebno rast ženske. Ni zaston beseda, obvladuje tri vogale pri hiši, pa še četrtega mora pomagati. To je dejansko res. Ženska je tista, ki ni samo gospodinja, mati, nekako je tudi gospodarica, ekonomistka. Ženska pozna, kaj je potrebno, da kupi, kako bodo se razvijali otroci, kako bo sama dejansko ima en načrt v pogled v celotno družino, katera bi se ne razvijala seveda po najboljših močeh, po najboljšem razvoju. Vzgojna beseda je seveda tukaj zelo pomembna. Gospa Marta, ampak vse se je začelo pa s poroko. Res je, jaz prihajam sicer iz kmetije tudi, ne tako velike, ampak seveda z ljubeznijo in z vsem, kar seveda v mladosti pride, sem se vseeno odločila, da potem grem na kmetijo. Moja prvotna želja je bila seveda vse kaj drugega. Sem htela nadaljevati nekako z učiteljevanjem, ampak tako kot sem rekla, ljubezen pripelje in smo prišli v Juršince na kmetijo, ki pa dejansko po drugi svetovni vojni ni imela naslednikov. In smo začela tukaj z možem zbirati skupaj, je bilo nekih par hektarov razdejanih, tudi tako je izgledalo poslopje. Z leti pa smo seveda vse to obnovili in pripravili eno večjo kmetijo, ki se ukvarja od trsničarstva, poljedelstva, mešana kmetija in seveda dodatna dejavnost turizem. Odkot pa sicer ste, z katerega kraja in tudi mož odkot je, pa kako da sta našla Juršince? Prihajam iz Vitomarc, Sveti Andraž, to je naslednja občina, ni daleč. Sem prihajala v Juršince, ker tukaj pa je skozi živela moja babica, ki pa je na stare dni dejansko, ko je predala doma kmetijo, živela tukaj, jaz sem prihajala sem, tu sem se našla, mož pa je iz Juršinc, sicer iz druge lokacije, ampak na to kmetijo smo prišla tako, ker je moševa mama je po svoji babici nekako bila dedinja. Prišli sem in tukaj začeli ustvarjati in naredili pravzaprav to, kar danes je. Vaša srčna želja je bila postati učiteljica, svoj dar oziroma to svojo sposobnost ste lahko kljub turistični kmetiji razvili in ste vzor marsikomu. Kaj pa mož oziroma vajna želja ali pogovor, da bi bila na kmetiji? Vendarle so bili takrat to drugačni časi. Ja, seveda časi čisto drugačni. Ne? Mi dva smo prihajala sem na kmetijo 72. leta, oba z dnevom poroke. On je bil sicer iz kmetijstva, predstavljal kot kmetijski inženjer, je imel veliko vpogleda v kmetijstvo, je strašno delaven, deloholik, moram reči, tako so Toplakovi. Leta 80 pa je bil to prvi turizem, takrat še tukaj v tem predelu Slovenije ni bilo
bilo nobenega turizma in smo nekako bili tisti prvi, ki smo začeli to vleči. Že takrat izletniški in stacionarni gosti so prihajali. Odkud ta ideja? Se spomnim, da vedno smo želeli več. Sem poznala enega gospoda, v Mariboru je bil, ki je takrat prišel tudi malo pogledat. Tako so se začeli v Sloveniji novi motivi za dodatno dejavnost na kmetiji. Ni bila takrat naša kmetija največja in seveda smo iskali vedno dodatne in dodatne stvari. In 80. leta, kot smo začeli s turizmom, tako da sem jaz ukvarjam dejansko z turizmom že 42 let. Lep čas, seveda. Dodatno je pri nas tudi so reja piščancev, je farma, vse skozi smo imeli tudi živali, svinje, ovce, vse kot to kmetije imajo. No, vaša kmetija je tako zgledno urejena, polno je predmetov, ki pričajo o razvoju tudi kmetijstva, starega orodja, cvetja, toliko raznovrstnega, da si človek težko predstavlja, da zmore to storiti le eden, pa čeprav so dolga 40 leta. Ja, seveda, z časom, kot ena najbolj pomembna zadeva je to, da imaš ti željo, ne? Jaz imela skozi željo po razvoju, po nekaj novem, nekaj ustvarjalno, ne, kar naprej. Vse, kar sem slišala, mi je že bila ena ideja, aha, mi bi lahko to naredili, mi bomo to tako naredili, pa so prišli razni mojstri in potem jaz sem jim kar pokazala, kako bodo to naredili. Ne? Kar sem rekla, tako boste umetali to in to, takrat če ni bilo v Sloveniji, da bi recimo poznali te barve sploh. Ne? In kako sem videla v mislih, ne, tako smo razvijali. Mož pa je skozi peljal ljudi, razvijal recimo vinogradništvo, pa dosti se ukvarjal tudi z politiko, bil je tudi državni svetnik, vedno na terenu, ampak jaz sem imela doma polno ljudi in sem dejansko vse obvladovala. Kar po telefonu doma poklicala ljudi, pa smo že ustanavljali društva, pa smo že ustanavljali ta praznik, ti boš to, materinske dneve, prvi materinski prazniki so se začeli v Juršenci. Takrat nismo jih učili, otroci so šli iz šole, sem rekla, kar prite sem, ti boš to povedal, zvečer so bile vaje in to so bili tako doživeti tisti prazniki, lušni, matere so povedale o svojem delu in mislim, da takih praznikov zdaj danes dejansko več ne vidi se, je preveč moderno, je preveč neke enostransko, ne? Ne pa tisto doživeto pristno, ne? Kak je to bilo na kmetiji. Ne vem, če bova uspeli v tokratnem pogovoru vse zaobjeti, vse te dejavnosti in pa prireditve, dogodke, ki so plod tudi na nek način vaše želje in pa vaše spodbude, ker se mi zdi ključno in pomembno. Gospa Marta, vi ste bili najprej gospodinja, najprej žena in mati, zauzeto na kmetiji, potem še upeljali turizem, omenjate pa mož in pa dejaven v politiki, kje sta našla čas tudi za to, ker poznaje ste v politiko tudi vi vstopili. Tako, kje se je lahko kaj razvijalo? On je dejansko v ljudski stranki bil tisti predstavnik, tudi delal tam. Jaz pa takrat, ko po osamosvojitvi, pa so tukaj krščanski demokrati se pojavili, pa so me tako dolgo pregovarjali in tako, da sem obljubila, da bom kar predsednica, da mi kar začnemo. Jaz takrat nisem vedela, kaj je to politika, ne? Da bi jaz to mogla mogoče kaj drugega se iti, ampak jaz sem si zamislila, mi bomo delali prireditve, mi bomo na kulturen način vzgajali ljudi, bili so veliki šovi, ljudje dejansko željni tega časa, da nekaj odkrijemo novega. Vsak, kjer je to videl, je rekel, to je nemogoče, kaj se v Juršnici dogaja. Toliko je to prihajalo ljudi. To so bile povorke z starimi običaji, z živalmi takrat. Vse mogoče kraljice. Če smo imeli kraljico sadja, so ljudje izdelali celo jabolko, da je kraljica se pripeljala v jabolko, na primer. Če je bilo poljedelstvo koruza, koruzni stolp, 15 metrov, 30 metrov stolp in so se vozili v tistem. Res tako doživeto, tako smo prihajali iz leta v leto v te dejavnosti, v te kraljice, s katerimi sem htela povedati veliko o kraju. Tako nadaljujeva tu pripoved, gospa Marta Toplek, najprej pa, odkot vse so začeli prihajati na turistično kmetijo, kako se je začela razvijati tudi misel, da smo ljudje hrepenili po tovrstnih drugačnih izkušnjah?
Ja, zgleda, da je bil čas. Vsaki čas je pač nekomu namenjen in bil je čas, da so ljudje tu želeli. Prvi turizem smo mi takrat naredili v Zidanici, tam, kjer je živela moja babica. In tako nedeljski turizem, meso s tunke, prleška tunka, ne, domači kruh. In po ta kruh so prihajali kar v nedeljo veliko. Od tu je nastala tudi ideja za dobrote slovenskih kmetij, to še moram povedati, ker so rekli, kako je pač pri Marti dober kruh in to še danes lepo obstaja. Mi smo imeli takrat, se spomnim, veliko nekih tujcev ravno iz Francije. Mogoče več kot danes. Bil je en novinar, ki je nekako hodil po Sloveniji, on je potem pisal, kaj se v Sloveniji dogaja. In je prišel k nam, je tukaj prespal, se mu je to dopalo, pa je začel pisati. Takrat vem, da je bilo Francozov tukaj res veliko, pa tudi iz drugih držav. Medijsko je bilo čisto drugače, en naš novinar je bil iz Juršnic tudi doma. Zagnano za turizem, tisti pristni je bilo, bi rekla, bolj kot danes, no. In tako se je glas širil in s tem ste širili tudi vi, tudi kvadraturo, tudi prostore in tudi ponudbo. Seveda, vedno je bilo kaj dodatno si zamisliti. Še danes mislim, da je najbolj pomembno, da je regijsko, da je tukaj res ponujamo to, kar recimo Prlekija Slovenske Gorice ima. Imajo te prleške kulinarike, so ti domači narezki, kruh zaseka, čebula, sirni namazi. Veliko se je peklo tukaj skozi gibanic, kvasenic, teh krapcev, ocvirkov. Ne. To še vedno delamo na tem. Dodatno pa seveda prleški pisker je tukaj zanimiv, to so ena take enolončnice, pa seveda vse tudi razne jedi žgancov do seveda. Danes ljudje gledajo že kulinariko, bi rekla, malo drugače. Bi rekla, dosti se v Slovenijo uvaža neka druga kultura, ne. Vse mogoče bolj na oko, bi rekla, bolj kot tisto pristno. Ne. Vidim, včasih grem malo po kakšnih restauracijah, pa je zadnjič en gospod rekel, veste kaj, vse mogoče dobim na krožniku, vse neke predstave, pa sem rekel tam, vi meni prineste eno pečenko, solato pravo, pa tako pa v lončenem, pa to pa bom jaz bolj vesel, ko da mi 100 stvari nekaj dajete. Tako se kulinarika naša izigrava, ne. Vse posodik je dejansko isto, vsi imajo že iste okuse z raznimi temi, ampak je pomembno v tisto pristni okus, to je čisto nekaj drugega, ne. Jaz pač vedno sem držala v to in še tudi danes držim tudi pretirano nekih juh, zdaj moderno goveja pa gobova pa ne vem, kaj, 2-3 juhe, želodec to ne pove, da je to dobro, ne. Ti moraš eno juho pojesti, biti en pristen, ne, taki tradicionalni okus, tudi nekaj pristnega, ko imaš več stvari, no. Jaz gledam tako, ne, to eni pač, oči so bolj lačne pri ljudeh, kot je dejansko tisto, kar bi mi mogli ohraniti, ne. Sem bila tudi v te kuharske zadeve, pa mojstrovine kaže, sem bila takrat v komisiji in seveda nisem bila zadovoljna, najbolj tam seveda me potem niso več povabili, ne. Ni vedel, kak je slovenska potica, potem pa predstavljajo eno tako zadevo, ne, slovensko kulinariko, ne. In videla sem tudi, da je tam dobo bil prvi tisti, ki je imel res 100 nekih stvari naredih, tisti, ki je imel nekaj domačega, pristnega, ni bil prvi razočaran, razjokani. V glavnem, šla sem toliko, da sem to spoznala in od takrat res ne gledam več teh mojstrovin kuharskih na televiziji. Se pa stvari zelo hitro obračajo in očitno je zdaj vse glasnejše tudi želje po tradicionalnem, po stvarih, ki nosi v sebi dušo slovenstva. Mi dve sva se ustavili najprej v eni posebni stavbi. Ja, dejansko sem začela razmišljati, kako narediti neko zgodbo, dediščino. Sem v letu 92 postala predsednica krščanskih demokratov v Juršincih, tega okrajnega odbora, takrat še ni bila občina. Občina je nastala potem pozneje, čez ne 2 leti, sem tudi kandidirala za županjo takrat, tudi grb juršinski je dejansko moj. In, ste ga vi zasnovali? Jaz sem ga zasnovala. In takrat smo začeli zgodbo in tako sem si že v začetku zamislila, da bi delali projekt, Krona se je imenoval, to je trajalo 20 let.
In v to sem hotela spraviti vse dejavnosti, ki so jih Juršinci imeli, v širšem pomenu pa Slovenske Gorice. Ni veliko razlik. Juršinci imajo razliko mogoče malo v trsničarstvu, ne? Druge tukaj v Slovenske Gorice nimajo trsničarstvo, mogoče tudi stolp, ta gomila, pa ta. Drugače pa dejavnosti, sadjarstvo, vinogradništvo, poljedelstvo, živinoreja, to pa so Slovenske Gorice enake. Po zemlji, po ilovnati, sadovnjaki malo niže, vinogradništvo više, dole kmetije, pa potem poljedelstvo, živinoreja, velike kmetije, to je bilo tu povsod, ne? In tako organizirano, da bi kraj živel z dediščino, s kulturo, da bi imeli nek muzej, tega takrat še ni bilo. Takrat še tega ni bilo. Ko se je ta projekt začel, je bila prva kraljica jeseni. Sveti Lovrenc je prvi jesenski svetnik. Ne? On vrže led v vodo 8. No, Sveti Lovrenc je pa farni tako. Zavetnik Juršincev. Tako, tako. In smo potem, sem htela izpostaviti tega svetnika, Lovrenca. Verjetno je bil zato, ker če še to povem, da so Juršinci so blisko spod vodo, zgodovina pravi, da je, da so takrat ptujski grofje in to naprej iskali, nekje bi zidali cerkev, ampak v Juršinci je bilo koliko 70 hektarov pod vodo. In Turki takrat, ko so pobirali in ropali naše kraje, niso mogli priti do Juršinci, zato se je tukaj začela graditi cerkev, 1400, 1500, ampak prej ena kapelica, glih nad hribkom, nad otočcem, nad jezerom, se je reklo. In ta povoden, kao v dolini in gori, nad tem pa so okoli vasi, 13 vasi, ki spremljajo to. In vsaka tota vas ima neko svojo dejavnost. Je nekaj delala po svojem, kar je pač se vete, se najdejo razni mojstri, ki so si ustvarjali tako življenje. In tako, zdaj pa je sin zaradi tega svetnika in ker so ljudje prinašali darove potem na oltar tudi, ne, jesenske te pridelke, smo rekli, ne bo zahvala jeseni. Ne? Jeseni in potem z prvo kraljico jeseni smo kar šli takrat z enimi povorkami, se je ta kraljica predstavila. Vse skozi so v cerkvi razstave ob tem prazniku. Ta kraljica in potem poznejše kraljice prinašajo na oltar darove. Tako smo včasih šli tudi dol v Slomškovo pred leti, da smo tam tudi malo pokazali, so prinašali darove, zdaj nismo zadnji čas. Skratka, s to prvo prireditvijo se je začelo, potem se je pa zgodba razširila. Vi ste bili takrat tudi med prvimi, je bila vaša pobuda, dekle, ki ima kakšno nalogo. To so bile takrat dokaj nove stvari tule v slovenskem prostoru. Ja, seveda, takrat kaj takega v Sloveniji ni bilo, to je bilo zelo zanimivo, tudi zelo aktualno. Ko smo začeli z prvo kraljico, nekaj je dejansko predstavljala celi kraj. Drugo leto sem potem razmišljala, kaj pa bomo šli zdaj, ne, pa smo videli eno vas, kjer so bili neki dobrotniki kruha in smo kar tam izbrali potem kraljico kruha in ti so predstavljali njihove dobrote in kako se je to nekoč delalo. In tak naprej, potem smo že šli v vinsko kraljico, smo zbrali seveda dekle, ki se nam je zdelo najbolj simpatično, neprimerno, ki je znala kaj povedati. Seveda je zato imela en vzgojni tečaj, da se je podstavila kot kraljica. Ne? 20 je teh kraljic. Tako ja. Vinska, potem smo imeli sadje, poljedelstvo, perutninarstvo, gospodinje so pri nas zelo pomembno kot družina, tudi cvetje smo izpostavili. Je bilo takrat, mislim, da 11 priznanih rumenih narcis. 18 jih baje v svetu obstaja, ampak 11 so jih imeli Juršinci. Te priznanja smo tem tudi delili. Torej vsako leto ena kraljica in ob tej kraljici prava povorka, tako, paša prava za oči. Prava povorka igra v to smer in potem njene predstave pa so bile, tako smo rekli, ona se pripeljala svojim kmečkim vozom, tudi seveda pridelki, imela tudi svojo košaro, ki je potem jo darovala v cerkvi v to smer tudi razstave. Drugače pa potem pa zabava, igra in ljudje so plesali dolgo v noč. No in gospa Marta, iz teh vaših kraljic so se potem razvijale zgodbe, danes so zelo priznane dame, imamo vinsko kraljico in to na nacionalnem nivoju. Torej začelo se je pa v Juršincih, potem dobrote slovenskih kmetij. Skratka, kakšen izvor idej prav tu,
Tako ja, mi smo takrat, ko smo imeli že vinsko, smo že imeli sadno, smo že imeli nekaj kraljic. Takrat se spomnim enega novinarja, ko revijo je si je izmislil, pa je tukaj prišel, pa je malo poslikal. Jaz sem tukaj na turistični kmetiji, sem si vsako leto, kot je bila nova kraljica izbrana, tako sem si dala tukaj eno narisati, ne, v muzeji sliko. Ne, smo, sproti se je delal ta muzej, tu nam je župnišče dalo v najem, tukaj za turistično kmetijo pa eno risbo. Seveda potem nastane slovenska vinska kraljica. Mi zaščitili nismo, seveda to je ogromno stalo, jaz sem sponzorje po Sloveniji iskala, da smo lahko te preditve delali, kajti vsaka naša kraljica je mogla imeti obleko v to smer, z barvo, z tisto predstavitvijo, potem seveda krono, krona je zdaj bila iz materijala, mogoče če je bilo cveto, je bilo, cvetje je bilo natur, drugo je bilo, če je bila gospodinja, nisi mogel dati neke kuhle ali pa neke smo zlato delali, ne, in to je sama kraljica nas je veliko stala in tako jaz nisem dala zaščititi naše to je preditve pa teh kraljic in potem je naenkrat nastala slovenska vinska kraljica, vse manj se je potem govorilo o naših kraljicah, dejansko so nekako tako zaprli. Problem je nastal samo takrat, ko je ta Averitas je bil, zdaj sem se spomnila ta časopis, ko je ta gospod, mislim, da je zaključil z tem časopisom, je predal to vse skupaj Pomorskemu sejmu, Pomorski sejm danes kraljice, gospodu Erjavcu in on je potem zahteval veliko plačilo, da je on to zmislil. Jaz sem naštudirala 20, ne? No in še nekaj, gospa Marta Toplak, je zelo pomembno, da poveva. Enkrat izbrana kraljica nosi ta naslov vse življenje. To se ne menja vsako leto, kot sicer zdaj videvamo, ampak vi ste izbrano dekle okronali in doživljenjsko nosi potem to titulo. Torej se zavzema dejansko za določeno področje. In kako zdaj živi teh 20 dam? Zdaj so to že žene, ne? Nekatere že v letih dejavne, verjetno tudi na svojih področjih. Tako počečes imate še kakšna srečanja z njimi povezave? Srečanje najbolj v jesenskih preditvah. To so dame, kot pravite, živijo po raznih krajih, po Sloveniji, tudi v tujini. Ne? Večji del jih prihaja na te preditve. Ne morem reči, da tu prihajajo vse, to je zdaj nemogoče skupaj spraviti. Je pa tako okrog 10, 12, 13 se jih nekako odeleži, ena zdaj, druga drugič. Imamo pa nadomestno zadevo, če ta kraljica slučajno ne more priti ali pa kaj, imamo njo lahko nadomešča princeza, princeza prva. Ona lahko nosi njeno krono, lahko ima njeno obleko, ne more pa njenega prstana. Prstan pa je samo od kraljice, ne? E ta pa je, tako kot ste rekli, res doživljenjska, celo življenje to nosi ime. In jaz sem vesela, da sem to ohranila, ugotovila tudi sem, več sem jim takrat povedala, tem našim, ki so dejansko to prevzemali, več so prevzeli, ampak tega mogoče niso vedeli in zdaj, ali pa je ekonomija tako zdaj moderna, da potem ta deklica eno leto predstavlja, je veliko govorov ni, od avta do kaj, zvem, kaj vse dobi, ne. To ni pravo kraljestvo, se vete, če si ti enkrat kraljica, ne, si kraljica. Ker kraljica tudi mora znati tudi, kako bo se postavila, kako bo govorila, kako bo se oblekla, to mora biti res vse na nivoju, ne. Ampak to naše deklice so, zdaj jih je že tak četrt princes, ne, te pač prihajajo, ali pa tudi ta nekatera. V glavnem trudimo se, da pač ohranimo, vsekakor pa mora priti tista, ki je tisto leto pomembna. Vsakih 20, ker jih je 20, lahko vse pridejo napredite, vse to, ampak ena mora nositi nekako titulo tisto leto in tako prihaja recimo lansko leto 2003, je bila kraljica glasbe. Je prepevala, celo ansambel ima, je bilo zelo lušno. Letos pride po 20 letih srčna kraljica, dobrotnica naših prednikov. In letos je pač to njeni čas. Ona mora biti, ona ve za to, da je zdaj ona na vrsti in da mora dati nekaj od sebe. Torej gre za zelo pomembno poslanstvo, tako, ki ga prevzameš. Tako, ne? In namen vsega skupaj je peljati naprej
zgodbe, življenje, način življenja, dediščino, kulturo izročilo. Kaj je namen teh kraljic? Da se to izročilo ponavlja. Takrat, ko smo mi te dejansko okronali te kraljice, takrat se je večji del delalo v povorkah, ljudje so imeli takrat živali, vse je bilo domače. Ne? Danes se je vse to zgubilo. Ljudje nimajo več pridelkov pravih, nimajo teh starih stvari. Ne? To se dejansko pozablja, v kraj se to meče. Ampak zdaj zdaj sem pač preusmerila malo tako, da se naredi igra v to smer. Da kraljice prihajajo, prinašajo drove, vse to, ampak potem ona, ko to vodi, dejansko to je ena igra. Da to poslanstvo se nekako vidi pa čuti, kako je to zgledalo, zakaj se je šlo in tako. No, se bova k tej prireditvi še vrnili in povabili tudi na aktualno letošnjo. Gospa Marta Topljak, zdaj pa Martin dom. Ta večplastnost vloge žena. Ja, glede, vse skozi sem bila tudi že takrat, ko so še obstajali aktivi kmečkih žensk. To je že bilo 78. leta, ko je Slovenija malo še šla v drugo smer. In takrat sem jaz že bila predsednica aktivov kmečkih žena. Potem sem pa začela razmišljati 95. leta, da pa bi mi naredili nekaj več, ne? Da mi izpostavimo žensko v drugi vzor, ne? V eno tako bistveno, vzgojno obliko žene. In takrat sem ustanovila društvo gospodin Marta. Marta in to društvo je bilo takrat, če vam povem, take razstave, to, kaj ima danes Ptuj, je malo. Take so imeli Juršinci, take razstave. Lovski dom, ki je precej velik, tam so bile razstave ženske, trudne, vse oblečene po Sveti Marti, v rdeče žametne obleke, v te dodatne bele dodatke, tako je to bilo. To je žarelo, to je bilo res nekaj. Razstave so bile vedno v obhodu Svete Marte, v mesecu juliju, ne? Ker Sveta Marta predstavlja gostoljubnost doma in po žetvi seveda gostoljubnost lahko nastopi doma takrat, ko mi pšenico požemo in to pšenico pripeljemo v mlin, zmelejo moko. Ne? Jaz, ko sem bila mala, pa sem Marta se spomnim, jutri ob 7. so konji pripeljali že pred hišo, sem polukala ven moko iz mlina. Tisto jutro. In moja mama je takoj rečela, zdaj pa hitro gremo peč kruha, pa gremo peč pogače tukaj rečejo, ne. Pa vse to, in to se tak celi dan so prihajali neke drugi ljudje, sosedje, pa se to nekako delilo, ne. In jaz sem to doma dejansko videla, pa sem pod tem vzorom nekako razmišljala, da bi mi tukaj naredili tudi gospodinski praznik. Mi smo sicer stvari gibance pa tudi stvari prodajali, nekaj smo podajali tudi. In tako je nastal takrat prvi gospodinski praznik. Tudi gospodinski prazniki so se vlekli leta in leta. In zdaj pa seveda, zdaj potem smo pa prišli na drugo zadevo, ker sem jaz pač Marta. In to je marsikomu ni bilo všeč. In tu so se politika tudi vedno vmešavala. Ne? Pa kako morate, da je ona vse? Pa sem nekaj časa to opazovala, pa sem mislila, gledajte, pa se ni mus, da sem jaz. Pa ne bo kjera druga predsednica. Pa sem stopila za podpredsednico, seveda sem mogla voditi vse isto. Ne? Pol pa sem se tega naveličala, pa sem šla do ene, ki je taki z ene kmetije tudi, pa malo razgledana bolj, pa sem rekla, če bi bila ti predsednica nova, ja, je rekla, ja, ampak, ko smo mi imeli občni zbor, pa smo jo izvolili, pa je že takoj napovedala, ampak, da bo vse v redu in vse mir, in briše se ime Marta, je rekla, mi bomo zdaj, ne bomo več teh programov imeli gospodinskih praznikov, velike ženske ne bodo tak delale, mi bomo imeli srečanje, bomo uživale, bomo šli na morje. Bomo pač delali nekaj čisto po svoje, kar želimo, ne? In tako je nastalo, potem pa bolj pa sem jaz se pač počasi od njih poslovila, sem rekla, glejte, smo prijateljce naprej, ampak jaz bom pač naredila nekaj iz tega. In tako sem potem tukaj pustila ta dom, ki je bil tako pravzaprav na naši turistični kmetiji smo dali prostor tudi gospodinjam.
Njih sem nekako oderbala, se to reče, sem jim dala tiste kuhnje pa vse to, kar je društvo imelo. Sama pa sem udržala po Sveti Marti te slike, ta prapor, ne, ker smo imeli tudi prapor pod naslovom, smo pogledali, ljubezniva gospodinja, lep dom, srce družine. To sem obdržala, pa naredila si spet kuhnjo, pa nekako kot družinska kmetija, ustanovila spet društvo Marta, pa se zdaj nekako v taki smeri pač ljudje pridejo, pogledajo to, hočejo kaj vedeti in potem tudi kaj povem, malo jim predavam tudi o Sveti Marti, kako je to pomembno, da ženska to čuti in da je Sveta Marta šla dejansko isto pot, kot grejo naše ženske. Tudi je bila razočarana zaradi njenega prevelikega dela, ki ni bilo cenjeno, ne, kot tudi našim žensko ni podarjeno, da je potrebno dodati seveda Marijo, ki pa zna poslušati, potem se s tem oblikuje njena nova zamisel, novi glas in dejansko potem ženska nekako osebnostno zraste, je močnejša, potem seveda sem navedla, je potem lahko že kraljica v svoji hiši, modra ženska, ne. To jim pač nekako predavam, povem, prihajajo tudi družine, tudi možje, ki pa potem včasih malo razočarani rečejo, ja pa govorite veliko o ženskah, kaj pa mi moški, ne? In potem imam jaz tudi za moške seveda svoje besede, pa jim tudi povem, pa jih vprašam malo, ja glejte, kaj pa ste vi, kaj pa vi predstavljate vaši družini, jo pa večji del, malo, so redki, ki se spomnijo, da res kaj predstavljajo, ne. Pa jih malo zabavam, pa rečem, pa vsi ste že ženske oblekli, vsi imate že jenke pri nas krila, rečejo jenke, ne. Ženske smo oblekle v hlače se, ne, kar tudi ne prej prevzemamo svojo moškost, ne. In pa sem rekla, moški pa zdaj v obleke, ja kako to gre, kaj vi predstavljate? In potem, ko malo komentiramo, so zelo zadovoljni, da jim povem, da so oni varuhi in zaščitniki doma. Oni si tisti, ki skrbijo za red. Ne? Tako kot je Sveti Jožef, ne? Je tudi bil varuh svoje družine. Ne? Tako so oni. In veš, da, kako so ponosni. In potem povem tudi, da pa ženske seveda so se oblekle v moškost. Ne? In da seveda tudi na taki način nastopajo preveč močno, kaj ti moški si zasluži, da ima eno spoštovanje pri hiži. Če ima moški spoštovanje, ženska tako lahko to glavo suče in lahko suče, vendar on mora imeti občutek, da je on pomemben. Če je on pomemben, pravim, potem bo on delal za vas, on bo delal za družino, on bo služil denar, ženski bo dosti lažje. Če pa ženska prevzame moški del, potem pa je res, mora vedno narediti več sama, vedno je bolje utrujena, zato ker se misli, da je potem pomembna, ne. Zdaj danes pa še seveda, ko to slišim, to ženske, da rešim pač so same hranilke in da jim je tako lepše, tako se družine razbijajo, ne. To je zelo pomembno. Spoštljiv odnos do moškega, potem če on bo tudi bolj spoštoval žensko, ne. Ženska je pač tista, ki ima tiste drobne poglede, ki jih moški nimajo. Ona to vidi, kaj je potrebno, če ona hoče res pravo družino, ne. In seveda so potem srečni otroci, če sta oba, če pa je samo eden, pa se vete, potem nastajajo razni problemi, vzgojni problemi, danes rečemo, kaj jaz vem, da so taki pa taki, pa da, ampak jaz sem prepričana nekaj, da je v vsem tem najbolj pomembno ravno tisti začetni razvoj otroka v družini. Če bi otrok doživel tisto pravo ljubezen, bi bilo teh manj. Ampak če on noče biti, on vidi prepire v hiši, pa vidi, kako je mati ali pa tudi oče, eden nezaželen, ne želi biti več tisto, kar je njegova mati ali oče. In on pol iz tega vleče, pa bi nekaj bil drugega in tako se hormonsko prevzgaja. To je potrjeno zdaj z tem, da je to dejansko vzgojna oblika. Da bi marsikdo iz tega lahko šel mogoče v tisti čas nazaj, kaj je bilo narobe, mogoče z psihoterapijo, pač malo pogled nazaj, pa mogoče tega ne bi bilo. Danes pa se dejansko hočejo razviti to, da je tega čim več.
S tem hoče uničiti družine, tako jaz gledam. Ne? No, saj, gospa Marta Toplak, vi imate kar nekaj izkušenj, vendarle ste bili tudi v vrhovih, kjer se je odločalo, kjer so se risale te poti prihodnosti naše države, res da bolj na začetku. Prepoznali ste, kje morda je vaša energija, so vaše ideje bolj potrebne. Povabiva k obisku muzeja dediščine kraljic, kako se je potem nadaljevalo tule v domu Marte, kjer lahko vidimo kulinarično razstavo in pa seveda so tudi svojevrstni ti napisi, ne, kjer se poglobite v vlogo žene po vzoru Marte, ampak Marta ne brez Marije. Tako ja. Ja, zdaj je mesec julij, ne? In mesec v juliju je ravno tisti čas, zdaj v tem času, so se prihaja do kruha. Ne? Zdaj so žetve, postajajo in zdaj imamo tukaj naslednji teden, tukaj blizu je Polenšak, tam kjer je ta kruh, ampak dejansko kruha bi mogli imeti ob sveti Marti, ne? Ker zdaj, ko je žetev, takrat še ni kruha, ne? Če bi se to pogledali praznično. Ne? Ampak dobro, lepo je, da je to spomin na ta praznik. Mi zdaj v mesecu juliju potem tudi naredimo malo kakšen tečaj, da malo kaj pokažemo. Obvezno pa za ta gostoljubni dan na god svete Marte. Sicer letos, običajno smo naredili točno na ta dan, ampak zdaj toliko ljudi na dopusti, še naši otroci tudi, tako da si to ne morem privoščiti. Bomo pa 4. avgusta, takrat pa bomo naredili tukaj sveto mašo kot običajno, malo bomo nekaj predstavili tudi ženske, vzgojo žensk. Včasih še je bil kakšen terapeut, pol pa eno pogostitev. In če verjamete ali ne, kako je vse hvaležno, 2 leti nazaj se je že zgodilo to, da je popodne, ko so tak naši gosti razne odšli, pa proti večero, pa pride k hiši, pa to je bilo zdaj 2 leti že. Ena deklina, taka mlada, pa pravi, jaz sem Marta. Jo, Marta, krasno, pa to, ja. Pa kaj vi imate danes, pa kaj vi ponujate, jaz lahko kaj dobim. Ko pa jih hočem nekaj ponuditi in dati, ne, pa reče, ne, vi meni spakirajte. In veste, da hodi po zamenu po kuhnji in vseh loncev dama, da ona odnese. Jaz sem rekla, kaj je to prikazen ali na kakvi način bi prišla, ravno pod imenom Marta, govori nemško, ne. In ona odnese na koncu ves tisti prleški pisker, pa kaj smo imeli, je odnesla, kaj jaz vem kam. Čisti neki tujec pride na god svete Marte, poveda Marta in želi to hrano. Ja, kakšne zgodbe. Ja. Skratka, trudite se, da ob godu svete Marte vedno kaj pripravite. Tako. Res, da ne več tako na veliko kot nekdaj, ampak prav na tej razstavi, ki sva jo omenjali in ki je stalna, ki je v tem Martinem domu oziroma domu gospodin, tu vidimo, kakšne vse kulinarične dobrote so se nekdaj pekle in s kakšnim namenom. Vso to paleto teh krušnih dobrot tu vidimo. Podprete torej vlogo ženske. Tako. Svet se spreminja. Kakšno je vaše tisto osnovno sporočilo, kaj bi radi še predali naprej? Ja, glejte, seveda, če gledam ta, bi rekla, nori svet, ne, ki je danes tako nekako se vliva nasilno dejansko v našo domovino, seveda mi je težko, zato ker želim pač čim več povedati, da bi se čim bolj ohranile stvari. Če je gospodarstvo slabo, karkoli, da ni tako hudo, da je najbolj hudo je to, da razvrednotujejo človeka. Razvrednotiti človeka, osebnost človeka, to je najhuje. Včasih razmišljam, Ukrajina, vojna je težko, ampak verjamem skoraj, da Slovenija nič ni izvzeta, zaradi tega tam bodo ljudje mogoče po vojni bolj močni. Bodo samozavestni. Pri nas pa je to vse danes tako malo razvrednoteni, ne ve, kdo je, kaj je. Ko je človek razvrednoten, pol res ni prihodnosti. Ampak upajmo vseeno, da bo se nekaj ohranilo in zdaj, če vaš radio poslušam, ne, koliko lepih besed, znamenitosti, značilnosti, za dušo, celi dan, če to poslušaš, glej, dejansko je Slovenija mrtva brez vašega radija. To pa lahko rečem, ne, da je to sama hvala in pohvala tako
res nekaj posebnega in zaželjenega za Slovenijo. Nujno. Ja, če ste vi 42 let delali za dobro dediščine, kulture, res te duše slovenstva, mi zdaj 30 let pišemo to zgodbo, potem na nek način smo dihali kot eno, gospa Marta, smo se podpirali. Če sodimo po vaši ustvarjalnosti tule na turistični kmetiji in vsa ta vaša prizadevanja tudi na področju kulturne dediščine in vseh ostalih, ne nazadnje tudi prejeli ste enkrat nagrado, da ste ocvrli najptujski krof. Ja, glejte. Koga gospodinja ste izredna. Ja, glejte, priznanja so bile večkrat, sicer niso poročali to časopisi, kot sem rekla, vedno se pač politika mešavala, sem tudi dobila priznanje, državni svet me je odlikoval za te humane, dobrodelne stvari. Jaz sem dejansko dobila, zdaj na teh dobrotah pa to malo manj sodelujem, že vse skozi, enkrat za medenjake, drugi za takšen kruh, spet za take, ne. In zdaj sem se pač lani, predlani spomnila, pa zanesem malo teh krofov, da vidimo, ne, kaj bo. Pa bil najboljši, glede, to so izkušnje, ne. To je to, če toliko let že ti delaš, ne. Jaz to vse kar z roko, rajše kot stroj umivam, za večje stvari imam stroje, ni problem, ampak tako nahladno, mimo grede, je to testo, pravijo, da sem v testih res dobra, ne. Kot turistična kmetija sem izpostavljena, sem kot... Čestitke za vsa ta priznanja in za nagrade, jaz jih lahko zdaj tule vidim, jih bodo lahko tudi poslušalci, če bodo potrkali na vaša vrata. Gospa Marta Toplak, nekajkrat sva se politike dotaknili in vaše verjetno tudi politično oko še vedno spremlja, imate še vedno svoje mnenje o marsičem. Kakšno je bil pa ta del vašega življenja? Ja, glejte, takrat, po osamosvojitvi, ljudje so zaživeli, jaz vam povem. To je bilo za Slovenijo res takrat nekaj posebnega. Ne morete verjeti, kako so leteli skupaj. Če sem jaz kakšno preditev naredila, ne, kot sem rekla, nisem se spoznala na neko politiko, zdaj, kaj jaz moram delati. Ne. Ampak potem pa se je to z leti čim bolj hladilo. Jaz sem to opažala. Pri 10 leti, ko so potem krščanski demokrati razpadali, sem takrat tudi opozorila, pa niso mi verjeli, da je nekaj. Ne? Ker mene so večkrat spomnili, policija, da ne delam dobro, pa sem rekla, pa mi povejte, kaj ne delam jaz? To, da delam prireditve, da delam za kraju, kaj? Mi je rekel policaj, ne smeš. Jaz nisem razumela, če jaz delam dobro za ljudi, ne? Pa ljudje z mano, da ne smem. Sko se je videlo, kako Slovenija pada, kako zadej te neki lobiji ali kaj jaz vem, kaj je bilo skozi, je bil neki problem in stalno, tako da sem potem sem mislila, mogoče bo, ker sem videla, da je začelo padati, pa sem ustanovila društvo dediščine, prvo pa pri krščanski demokrati, ampak sem videla, da ni bilo boljše, da je spet bil neki problem, pa smo naredili pri občini, pa spet bil neki problem. V glavnem, načrt Slovenije je bilo dejansko, da gremo tako, da gremo. Zdaj pa ti ljudje, ki so takrat bili z mano, to danes umira. To so danes ljudje, ki so pokojni ali pa so že starejši. Ne? Mlade generacije pa težko privablaš, vedno težje. Jaz na občini včasih omenim pa rečem, glejte, ko se ljudje, dosti se jih prihaja v Juršnice. Malo jih spomnite, kaj mi v Juršnici delamo, kaj je dediščina, kaj mi želimo v Juršnici, da bomo ohranili malo podeželje, malo jih probamo speljati v neke stvari. Ne? Vsem se zdi to tako težko, ne? Ker ljudje, ki prihajajo, so službenci, zjutraj grete iz Juršnic, večer pride, ne? Potem nima več z krajom nobene veze, ampak to je zelo pomembno za ohranitev. Ne? Ker tu bi se Slovenija videla ne samo turistične ponudbe, kulturne ponudbe, posebnosti. Ne? Ampak Slovenija je tako lepa, ne? Recimo mi smo tu Slovenske Gorice, Prlekija, potem ta drugi del, jaz če gledam samo prihrane. Če imam jaz tukaj gibanco Prleško, ne? Recimo Haloze, to je od Ptuja, koliko je to v kraj, je že haloška gibanca. Je že malo drugačno, ne? Tukaj so bile veliko teh kravic, so izgleda malo bogatejši ljudje, ne? V Halozah so bile kozice, ne? In ljudje so tam, recimo mi dajemo polno mero sira, kvasenic, to je tipično tukaj, tam je že se dodajo pšenični zdrob zraven. Se je videlo, kako je kulinarika že sama nastajala, ne? Tisto, kar so ljudje imeli.
Pa če ni bilo toliko moke, pa je bil krompir, pa se je že dodajal krompir k moki, ne? Pa je že tako nastajal kruh. Zato je nastalo toliko nekih stvari kulinaričnih, ne? Tisto, kar so ljudje imeli, so uporabili in iz tega so delali specialitete, od tega se je ustvarilo vse. Ampak zdaj to vse skupaj zaustaviti in to v neki pomen postaviti, to se mi zdi zelo, zelo pomembno, ne? Ja, ko govorite o teh političnih načrtih, da se prepreči potem ta angažiranost, ta zauzetost lokalnih, res junakov, kakršni ste tudi vi, gospa Marta Toplak, pa ampak se ne smemo dati, kaj ne? Ja, seveda se ne smemo, glejte, jaz se tako v nobenem primeru, se to me poznajo vsi, ne? Eni me imajo zelo radi, drugim nisem všeč zavoljno, po drugi strani pa spet cenijo, če ne pridem, pa spet ni dobro, ne? Se nekako počutijo dobro, če pridem. No, ampak ko ste pa imeli še ta glas v politiki, kaj ste ponavljali, kaj ste govorili, zakaj ste se zauzemali? Ja, jaz sem skozi govorila, da pač čim več ustvarimo, čim več naredimo, da začnemo z, recimo, materinski prazniki so se takrat začeli. In sem takrat to vlekla na veliko in na široko, ljudje zadovoljni in dejansko mi je sledila Slovenija, veste? Slovenija je prihajala in sem še danes srečam koga, kakega Ptujčana, pravi, čupa, kaj se je zgodilo v Jurženci? Kaj se je zgodilo, da ni več to, ne? Imate tudi eno prav posebno votlino, tam so tudi razstave vsake toliko, poimenovana je po Antonu Martinu Slomšku, to je zraven tega muzeja, torej še to ste dodali, zakaj pa ta del? To pa je društvo zgradilo, dogradilo. To votlinico, ravno zaradi tega, da bi kraj nekako še obudili in pripravljamo notri tematske razstave. Ne? Da se točno v letnem času, če pride Juržence, pa se vidi, kaj je v kraju aktualnega bilo. Ne? Zdaj, kot sem rekla, božični čas, to je takrat vse razsvetljeno, je nekaj za pogledat. Ne? Potem velika noč, pustni čas, Kot grejo letni časi, v poletnem času pa vedno damo neka znano osebnost. Ne? Jurženci imajo toliko znanih osebnosti. Lansko leto smo imeli doktor Štefka Cobl, kolikokratna doktorca tudi z raznimi, pa smo tisto zgodovino, da so ljudje imeli skozi leto kaj za pogledati. Tudi Ano Plohl predlani. Ona je dejansko, njeni oče je bil Juršničar, Juršinčanar je pa bila žena od Janeza Vojvodinskega, od Marije Terezije vnuka. Leto zdaj pripravljamo razstavo enega ljudskega pesnika, ki je dejansko takrat že poskrbel za prvi turizem na Gomili. Če pogledamo malo zgodovino njega, kaj vse delo, jaz sem še ga celo poznala. Vse skozi študiram, kako tega človeka izpostaviti. Ne? To so svoje korenine kraja. Ne? No in te lahko vidimo, te razstave, redno jih pripravljate v Juršincih. Gospa Marta Toplak, tudi priimek Toplak, poznamo kar nekaj tudi ljudi, ki so dejavni v družbi. Moj svak je, to je brat od mojega moža, ima seveda privatno šolo ali ima mater evropeja, on se seveda tudi trudi, kako doprinesti kraju, bi rekli, domovini našim, da se pač otroci čim bolj izobrazijo, ne? Da čim več doživijo na praktičen način, ne? Je, eno je potem tisto šola, drugo pa je potem tista vzgoja, tudi, tako da je to tudi doprinos, ja. Vi imate polje, imate vrtove, imate cvetove, imate kuhinjo, imate turistično kmetijo, imate bogate kulturne dejavnosti, od muzejev do prireditev, ko ste me na svoji kmetiji popeljali naokrog kot sodobna kmetica, ne računalnik. En kotiček ob krušni pečki je pa res vaš. In tam greste pa vi v svet, razmišljate o zgodovini, kaj je res naše, kaj se dogaja z družbo, kaj se dogaja v svetu. Skratka, sodobna kmečka, trdna žena, ki je lahko res vzor tudi potomcem, tako kot vaš mož, ne? Tudi vaš mož pravite, da je vedno razmišljal, kaj pustiti za seboj, ne kaj bom dobil, ampak kaj lahko doprinesem skupnosti, družini, narodu. In iskrene čestitke za dolgoletno delo, 42 let vašega vloženega dela, v to, da ste Juršince postavili na nepozaben zemljevid. 42 let je turizma, drugače pa je 52 let že od poroke. Vidva z možem sta imela zlato poroko. Zlato poroko že, tako je. Kdaj? Pred dvema letoma.
Iskrene čestitke. Pa vi pa tako mladostni. Povejte samo še v načrtih. Boste samo ustrajali s temi prireditvami ob godu Svete Marte 29. julija, ne letos, ampak vi boste praznovali 4. augusta, ste rekli. Potem pa ob zahvalnih prireditvah jeseni tudi letos bo, povabiva? Ja, seveda, glejte, seveda mi smo zelo veseli, ne, če se teh dogodkov čim več ljudi udeleži. Bom seveda še nekako to spodbujala, to me tudi veseli nekako. Ob turistični kmetiji, ki še tudi danes vodim, ne, imamo seveda mlade, je sin tisti, ki je namestnik hiše. Hvala Bogu, sem zdrava, ne? Tisto prvo je najbolj pomembno, ne? Skos me zgore čuvajo, da še kaj naredim, ne? In to bi bilo tisto, kar želim povedati. Ja, jaz pa povabim še, da si priskrbite na kakršen koli način, da pridete do knjižice Vzgoja ženske od Marte do Marije. Vi ste avtorica te knjige Osebnost na rast ženske. Tu so pa zbrana vsa vaša globlja razmišljanja o pomenu in vlogi gospodinje, žene, matere. Tako, ja. Jaz sem hotela izdati samo kot en priročnik. Stalno se mi zdi, da se danes premalo bere in da bi potem nekaj, kar bi lahko ženska dala v torbico, da pač na hitro vidi. Imam bolj nametane stvari, bi rekla, kaj je vse potrebno. Zdaj, danes bi že seveda dodala razne stvari, to je vedno, ko pišeš, se mogoče tudi vsega ne spomniš, ne? Pač tisto ta nujno. Htela sem s tem pač spodbuditi, povedati. Zdaj tukaj je zelo pomembna zadeva to, ženske smo bile dejansko skozi enako, če to malo razmišljaš. Ne? Je bil Jezus tisti, ki je odprl oči Marti, da je spoznala, da bi samo delala, ne? In da dejansko ima Marija druge načrte. Kaj je pomembno, da bi osebnostno zrela? 1000 let, ne? Skozi ženska ni se smela pojaviti nikjer, se vete, moški je bil tisti, ki je lahko vse, ona ni imela besede v družbi, tak ne, pa tudi drugače ne. In potem spet, če pogledamo, takrat, ko je Jezus ob tistem studencu, ko je natakal vodo, pa je prišla ta tudi ženska, ne, pa se je hotel z njo pogovarjati. Ne. Takrat ženska ni smela nič govoriti, ampak on jo je takrat izvlekel, da, pa mi nekaj povej, pa kaj pravijo ljudje, pa tak naprej. In takrat je spet žensko dvignil, kajte ona je potem šla pa to pripovedovala, je rekla, da ne ljudem pove. Vsi so videli, da je on govoril z njo. Ne. Takrat je ženske dvignil. Ne. Takrat so začeli malo bolj upoštevati ženske, ki jih prej niso. Ne. Tu se vidi, da je vedno dvigoval. Potem pa spet ob teh, ko je bil gost v hiši Marte in Marije, takrat je on, ne, se Marta pritožuje, dela Marija nič, ne, in razočarana pa spet pravi, velike so tvoje skrbi, Marta, ne, ali potrebno je to, kar dela Marija, ne. Spet ji je povedal, da treba nekaj več, ne, Marija potem šla, pač Marta po njenih delih, ne. Spet je nekako ženske dvigoval, ne. Čisto iz tistega, kar se je zgodilo prvotno, ne, potem pa spet tukaj, ne. Danes bi tudi lahko rekli tak, ne, danes, ko se tudi feministične ženske razočarane, ja, skozi so bile zatirane, samo zdaj gremo spet ženske obratno smer. Ne v tisti ljubeznivi del družine, za kar smo ustvarjene. Zdaj gremo v to, da smo neke razdiralne, da smo nekaj posebnega, hočemo biti več kot moške, ne? Ampak to ne gre. Ne? To mora biti vedno enako, vse v skladu, če hočeš, da je družina dobra, v redu. Ne? No, na taki način pač je nekaj povedano, sicer je tako malo nametano, so te stvari, kaj so v, doli v gospodinskem domu, Martin način, kako vzgajati, malo dostojanstvo, malo poslanstvo ženske, malo o tem društvu piše, malo kulinarike, dejansko bi bilo potrebno dodati nek 20 stranic, bi bilo popolno.
za dejansko osebnostno rast ženske, da se ne preda samo delu, da išče to ravnovesje. In to ne bi bilo sporočilo tudi ob godu svete Marte, vsem damam, vsem ženam. Vidite, da znova nekaj gre iz ravnovesja in od tod potem morda tudi izčrpanost. Pa duša zboli. Seveda, duša zboli, če ti greš iz ravnovesja, tako kot se rekli. Ne? Ja, kako ste ga vi lahko hranjali, ko pa ste doma na kmetiji, ob kmetiji še turizem, ob turizmu še dediščina? Glejte, se je tudi mene večkrat zaneslo, ne? Tudi večkrat. In sem tako jaz sem občutila, jaz to hitro vidim, ko nekaj ne ravnam prav. Ne? Tako imam tu neki občutek in večkrat sem z ravnovesja padla v tako nespanje ali pa takoj. Takoj se moram pobrati. Ne? To je tako pomembno v življenju, da ti veš, ne? Kaj želiš, kaj boš povedal. Ne? Ja, ženskam bi svetovala pač to, da se držijo ženskih vrednot. Ne? Da je to pomembno, da je ženska, da vejo, da je vredna, da je pomembna, da je dobra. Ne? To se ne premalo zavedamo tega. Ne? Vrednosti tvoje. Ne? Tudi jaz včasih sem videla, se vidim, mimo vredete, kdo malo tak pa imaš občutke. Ampak to je pomembno. Vrednost, pomembnost, dobra si, taka, kak si. Ne? Jaz si to sama sebe povem, če vidim, da gremo iz tega. Ne? Jaz si želim, da bi v marsikakšne roke prišla telik vaša knjiga Vzgoja ženske od Marte do Marije in kakšno lepo gesto je zdaj storil gospod Simon, če se ne motim, ja. Ki nama je medtem, ko sva se pogovarjali, vi ste ravno razlagali o vrednosti ženske, pa nama je gospod Simon prinesel kozarec, obema natočil. To je sok. Kako pa vi prepoznate delo svoje žene, gospod Marte? Ja, mi smo čez 50 let skupaj. Nikdar se nismo skregali, eren drugemu pač pomagamo, koliko lahko. Kako ste jo pa spremljali ob njeni vlogi za dvig kulturne dediščine v pomenu matere, žene, gospodin? Ona meni ni ubirala, jaz pa njeni. Ampak verjetno ste bili pa prav zaradi tega toliko bolj hvaležni, ko ste se pa vedno znova vračali domov v topov dom. Ja, to je res. In ognišče, ki je bilo živo, kaj ne vedno je kaj dišalo doma. In žena si vas je razveselila. Ja, tako. Hvala lepa, gospod Simon, srečno. Tako, gospa Marta Toplak pa zaključiva tudi tole eno hitro predstavitev vaših življenjskih prizadevanj. Zdaj imate ja za seboj tudi svojo družino, ki bo peljala naprej to zgodbo. Želimo vsega dobrega in v turizmu, vam zdravje, še veliko projektov. Lepo, da ste povezali tudi skupnost, pa se vedno morajo biti tudi kakšni takšni, ki kaj še pečejo v zadju. Ampak če bi se na to ozirali, potem ne bi bilo sadov. Tako da čestitke še enkrat in hvala lepa za ta pogovor, da smo vas lahko spoznali. Ja, hvala lepa za to, da ste prišli. Ne? Zdaj sem seveda zelo počaščena. Ne? Ne vem, če sem si to zaslužila. Da. No, ob vseh teh priznanjih smo verjetno imeli takšna bolj skromnost. Ja, lepo, da ste. No, vedno vas spremljam tudi na Radio Ognišče. Ste res ena hiša, družinska hiša, ki je vredna pogleda. Želim samo, da bi vas še ljudi več spoznalo. Sem že razmišljala, enkrat rekla gospod duhovniku našemu, da bi večkrat mogel kaj povedati od Radio Ognišča, kaj se tam sliši, da bi na taki način ljudje malo prodirali. Jaz to vedno se kaj spomnim, pa rečem, pa spodbujam. Ne? Ja. No, zdaj ste me spomnili, gospa Marta, pa mislim, da je kar na mesto, da povem. Upam, da vas ne bom spravila v zadrego. Ko ste imeli jubilej, ste se odrekli darilom, ampak ste namenili tista sredstva pa za delovanju naše radijske medijske hiše. Iskrena hvala. Ja, hvala. To pač rada naredim. Vedno vidim tam, kje so potrebe. Ne? Zelo me je prizadelo takrat, ko je hčerka me je dejansko klicala. No, jaz sem tako vseskos prijatelj Radio Ognišče, vsako leto pač nekaj malega darujem. Ampak enkrat pa me je hčerka klicala, pa pravi, čuje, ko so neki valva, nekaj so odklopili enkrat, se spomnim, pa me hčerka kliče.
Ne, pa pravi, gledajte, mama, nekaj pošlje radi ognišče. Zdaj so tam odklopili nekaj, sem rekla, res. Pol pa sem se odločila, pa sem mislila, gledajte, jaz ne da ne rabiš, ne rabim, no. Pa sem res rekla, pa dam to denar, da je nujno, da malo spodbujamo. Pa kje vidim, da je potrebna pomoč, pa potem vedno tam kaj podarim, no. Tako da sem vesela, če vam je kaj pomagalo. Najlepša hvala še na veliko najboljših ocvrtih krofov, potic in ostalih krušnih dobrot. No, pri vas so bolj pogače in pa gibanica. Hvala za pogovor in srečno, gospa Marta Toplak. Vse vam želim lepo vožnjo, pa še pritek, daj, ne? Hvala. Naš gost.